Igram s Petko. Igram s Petko. Igram s Petko. Podarjam Petko. Podarjam Petko. Podarjam Petko. Podarite Petko tudi vi. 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 Igral sem s Petko, podaril bom Petko. Podarite Petko tudi vi. Pošljite Podari 5 na 1919. Donirajte 5 evrov za šolsko prehrano otrok, ki vašo pomoč potrebujejo. Pridružite se nam na dobrodelnem rekreativnem turnirju Nogomet Podari 5 17. maja v športnem centru Galič. Yeah!